V Sloveniji letno za posledicami kajenja umre več kot 3600 ljudi. In kar je še bolj zaskrbljujoče, je to, da jih je torej kar četrtina tistih, ki jih umre, mlajših od 60 let. Jasmina, tukaj smo danes zato, da torej najdemo menjavo, torej na kakšen način bomo zamenjali cigareto z neko zdravo razvado. Ki pa je to lahko, ne? Ljudje posegajo po zelo različnih zadevah. Nekateri grejo na hipnozo, pa jim lahko pomaga. Nekateri preberejo eno knjigo, pa je tudi tist boj, da že marsikomu pomagali. Nekateri čakajo na rojstni dan, drugi na novo leto, eni na polno luno in drugi na prazno luno. V resnici pa je vse eno, samo da mi sprejmemo dovolj močno odločitev. Torej, mora biti odločitev, ne samo želja. In zato se ne smemo pritiskati. Mislim, da je najslabša kombinacija to, da kadiš slabo vestjo in z tem negativnim občutkom, da te je sram, da si delaš slabo, ali pa celo eni rečejo hrani mraka. Ojoj. Skratka, to je neka najslabša varianta. Mislim, da bi na dolgi rok bilo boljše, da kadar že kadiš, če kadiš strastno, pa z ljubeznijo, pa z srečo, pa ne vem kaj še vse, ker se pa odločiš, se pa res odločiš. Torej, brez nekega pritiska in brez potem nekih teh slabih občutkov. Ok, smem nekaj tlele zdaj. Zelo veliko se govori o tem, ne, kadilci tudi med sabo se o tem pogovarjamo, namreč cigareto smo zamenjali zdaj za elektronsko cigareto, pa za vejpe, ne, ker to je pa zdaj zihar bolj zdravo, ne, ker se ne kadi, ne, ker se ne žge zadeva več. Kaj ti praviš? Jaz bom povedala svoje mnenje, ki je moje mnenje na podlagi raziskav, ki sem jih jaz gledala in na podlagi raziskav, ki še niso bile opravljene. Zdaj vemo, en dan je paradižnik strup, drug dan je pa zdravilo, tako da zares ne moramo vedeti. Lahko pa se spomnimo desetletja nazaj, da so zdravniki na televiziji kadili in govorili, da je cigareto zdravo. Šele kasneje smo ugotovili, da je bila to zdravstvena katastrofa. Moje osebno mnenje je, da so te zadeve še slabše, kot pa recimo to, da si ljudje tobak ekološki zvijajo v ekološki papir. Ne vem. Ampak v vsakem primeru mi si želimo narediti korak naprej in če si že delamo ta korak naprej, potem se dajmo zavedati tega, da mi v bistvu vsakeč, ko vzamemo cigaret, naredimo premik. Fizično. Tako, okay. Naredimo vdih in naredimo izdih in pogledamo gor načeloma. A ne? In mi to lahko uporabimo, ne na ta način, da bomo potem naredili premik in vzeli, a ne, pa ponovadi jabolko ne vzamemo, a ne, ampak je bolj kašen rogliček ali pa kaj, a ne. Da v bistvu to zamenjamo z nečim drugim. Karkoli nam je pri srcu, na koncu koncev. Lahko je to umivanje rok, lahko je to telovadba, lahko je to 10 počepov, lahko je to karkoli mi sami vidimo. To nam bo pomagalo. A najbolj nam bo pomagalo to, da naredimo pljučni detoks. Detoks pljuč? Tako, zaradi tega, ker bomo na ta način spravili svojega telesa ven toksine in pa čustva, nepredelana, zaradi katerih mi pravzaprav sploh kadimo in si hočemo malo zamegliti realno sliko, v katerem živimo in delamo. In ko to naredimo, imamo tudi manj poželenja po cigaretih in na koncu koncu vidimo jasno situacijo, zberemo pogum in gremo v malo drugačno pot. In se tudi tega držimo. Tako da pljučni detoks definitivno, dela se ga s kurkuminom in z večjimi dozami D-vitamina in pa uživa se v času pljučnega detoksa bele stvari. Torej, hren bo odličen, redkve bodo odlične in pa definitivno tudi tahini, sezam, torej sezamova pasta. Zato je tudi en tak kompletek za detoks pljuč. Torej, detoks pljuč najdete seveda na naši spletni strani klepetobkavi.si. Tam seveda vtipkajte notri in boste našli torej priročnik, kjer si lahko pomagate. Torej, zamenjali bomo, dejansko moramo svoj um v tistem trenutku mečkam zaposliti, ne? In potem ta želja praviš, da mine. Ja, definitivno. Zavedanje je zelo, zelo pomembno in ključno tukaj, ampak še enkrat bi poudarila, dejmo nekar vsak ponedeljek nehati kaditi, dejmo nekar vsako polno luno nehati kaditi ali pa karkoli že. Dejmo počakati, da zberemo to moč in potem se odločimo in se res odločimo. Torej, opustitev kajenja je definitivno projekt in kot smo rekli, torej kar nekaj predlogov je danes Jasmina že povedala, ne pozabite pa torej še na detoks pljuč, ki ga najdete na naši spletni strani. Hvala, Jasmina. Hvala.